Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, vsi cenjeni gostje, toplo pozdravljeni in prisrčno dobrodošli na slavnostni akademiji v čast 70-letnice prostovoljnega industrijskega gasilskega društva Lek. Dovolite, da v naši sredi še posebej toplo pozdravimo ministrico za obrambo Republike Slovenije, gospo Andrejo Katič. Prisrčen pozdrav direktorju uprave za zaščito in reševanje, gospodu Darku Butu. Veseli smo, da so z nami predstavniki Gasilske zveze Slovenije, prisrčen pozdrav tudi županoma občin Mengeš in Domžale, in seveda srčna dobrodošlica predsedniku uprave Leka in predsedniku Novartisa v Sloveniji, gospodu Vojmirju Urlepu. Zdaj pa predlagam še en glasen in srčen aplavz za vas, spoštovane gasilke, spoštovani gasilci in posebej slavljence. Danes obeležujemo praznik 70-letnega poguma, praznik predanosti, praznik zagnanosti, požrtvovalnosti, pomoči, moči in sočutja. Danes je praznik društva, ki nikoli ni imelo lahkih nalog, vedno pa srčne ljudi v svoji sredi in moč in izkušnje in znanje za pogumna dejanja in plemenito poslanstvo. Tukajšnja gasilska enota je bila ustanovljena leta 1947 pod takratnim imenom Jugo Lek. Iz njegovih skromnih začetkov se je društvo skozi svojo bogato zgodovino razvilo in postalo pomemben člen tako podjetja Lek kot tudi lokalnega okolja, v katerem deluje. Danes več kot 180 prostovoljnih članov na 3 Lekovih lokacijah v Mengšu, Ljubljani in na Prevaljah in več kot 30 prostovoljnih članov na lokaciji v Lendavi predstavlja enega ključnih členov zagotavljanja varnega delovnega okolja družbe Lek. In k besedi najprej z velikim veseljem in spoštovanjem vabim gospoda Aleksandra Drakslerja, predsednika prostovoljnega industrijskega gasilskega društva Lek. Predsednik, prisrčno pozdravljeni in dobrodošli pred mikrofonom. Hvala. Spoštovani, v naši sredini prav lepo pozdravljam ministrico za obrambo, gospod Andrejo Katič. Prav tako lepe pozdrave generalnemu direktorju uprave za zaščito in reševanje, gospodu Darku Butu. Lepe pozdrave poveljniku Gasilske zveze Slovenije, Franciju Petku.
Lepe pozdrave tudi častnemu poveljniku, gospodu Matjažu Klariču. V naši sredini prav tako lepo pozdravljam župana občine Mengeš, gospoda Franca Jeriča. Lepe pozdrave tudi županu občine Domžale, gospodu Toniju Dragarju. Lepe pozdrave predsedniku Gasilske zveze Mengeš, gospodu Janezu Koncilju in poveljniku Gasilske zveze Mengeš, gospodu Andreju Bizjaku. Lepe pozdrave predstavnikom sosednjih gasilskih zvez, predstavnikom sosednjih prostovoljnih industrijskih gasilskih in gasilskih društev, gasilskih organizacij in predstavnikom štabov civilne zaščite. V naši sredini prav lepo pozdravljam predsednika uprave Leka in predsednika Novartisa v Sloveniji, gospoda Vojmirja Urlepa. Lepe pozdrave vsem članom uprave podjetja Lek. Lepe pozdrave vsem ostalim gostom in sodelavcem. Za konec pa seveda lepe pozdrave vsem slavljencem, članicam in članom prostovoljnega industrijskega gasilskega društva Lek. Spoštovani, 70 let poguma, 70 let plemenitega poslanstva, 70 let pomoči je vodilo vse generacije prostovoljnih gasilcev Leka skozi 70 leti. Specifika dejavnosti tovarne Lek, ustanovljene v letu 1946, je narekovala ustanovitev prve gasilske enote Leka že v letu 1947. Leta 1948 so se gasilci na lokaciji Lek Mengeš srečali s prvim večjim požarom. Začel se je nakup prve gasilske opreme, vse do danes, ko so lokacije Leka opremljene sodobno gasilsko tehniko. Z razvojem in širitvijo podjetja na lokaciji v Mengšu je vse skozi potekal tudi razvoj industrijske gasilske enote. Prav enota na lokaciji Mengeš je bila zaradi specifike narave dela vzor in zgled ostalim Lekovim lokacijam. V letu 2001 so se pod okrilje prostovoljnega industrijskega gasilskega društva Lek s sedežem v Mengšu pridružile še preostale takratne Lekove lokacije. Prostovoljno industrijsko gasilsko društvo Lek danes povezuje 180 prostovoljnih članov na lokacijah Mengeš, Ljubljana in Prevalje. Lokacija Leka v Lendavi od leta 2012 deluje kot samostojno prostovoljno industrijsko gasilsko društvo Lek Lendava. 70 let delovanja pomeni visok jubilej. Vsako obdobje je poglavje zase, vendar je gasilce skozi celotno obdobje vodil pogum in plemenito poslanstvo pomoči. Zamenjalo se je kar nekaj generacij in vedno so se našli ljudje, ki so ob vsakem času bili pripravljeni pomagati, skrbeti za lastnino, katera je tudi del njih. Gasilci smo ljudje, ki se v klicu odzovemo, ne glede na nevarnost, katera preti. V prvi vrsti je pomoč ljudem in na to reševanje premoženja. Ob alarmu se naježiš, kaj hitro mine, saj adrenalin zavesti po pomoči odpravi strah in nas usmerja v hitro reševanje in pomoč. Danes smo Lekovi gasilci ponosni, da smo del podjetja, ki se uspešno razvija in podpira razvoj industrijskih gasilskih enot. Svojo predanostjo, vnemo in znanjem poskušamo gasilci kar najbolj pokazati pripadnost podjetju. Kot predsednik društva se moram zahvaliti in čestitati vsem preteklim generacijam, seveda pa še posebej zahvala in čestitke v jubileju današnjim članom, ki svojo pripadnostjo nesebično pomagajo in se udeležujejo aktivnosti v okviru društva. Zahvala tudi vodstvu podjetja, da lahko skupaj ustvarjamo pogoje za vzorno delujoče pogoje dela v podjetju, kot tudi v gasilskih vrstah. Verjamem, da bo današnja generacija s svojo predanostjo in zavzetostjo
tudi v prihodnje v ponos in zaupanje tako sodelavcem po lokacijah, kot tudi prihodnjim rodovom članstva prostovoljnega industrijskega gasilskega društva Led. Dovolite, da zaključim današnji govor s kratkim gasilskim verzom. Sebi v pomoč, sebi v ponos, drugemu v pomoč. Hvala, spoštovani predsednik prostovoljnega industrijskega gasilskega društva Lek. Lekovi gasilci ste in so izjemnega pomena za zagotavljanje varnega delovnega okolja na vseh Lekovih lokacijah. In so in ste nenadomestljivi in dragoceni tudi v lokalnem okolju. K besedi zdaj z veseljem in spoštovanjem vabim direktorja farmacevtskih učinkovin Mengeš, gospoda Egidija Capudra. Lepo pozdravljeni, dobrodošli, tudi vaših besed se veselimo. Dober dan, lepo pozdravljeni. V svojem imenu, v imenu zaposlenih na lokaciji v Mengšu, bi tudi jaz pozdravil v naši sredini gospod ministrico, gospoda generalnega direktorja uprave za zaščito in reševanje, župana občin Mengeš in Domžale, predstavnike gasilske zveze in predstavnike gasilskih društev, seveda najprisrčnejši pozdrav pa velja vam, slavljenkam in slavljencem, članom prostovoljnega industrijskega gasilskega društva Lek. Seveda pozdravljam tudi vse ostale goste in pa seveda tudi naše sodelavce. Varnost je bila danes že kar nekajkrat omenjena, jaz bom dodal še kakovost. Varnost in kakovost sta dve ključni osnovi, na katerih temelji naš obstoj in zagotavlja naše uspešne delovanje že več kot 70 let. Naša osnovna vizija je razvoj in proizvodnja visokokakovostnih zdravil za naše bolnike. Vsi zaposleni od razvoja naprej si stalno prizadevamo, da sta varnost in kakovost kot dva osnovna gradnika vgrajena v vse naše procese, s katerimi proizvajamo naše izdelke. Stalne izboljšave na vseh področjih in nenehni dvig varnostne in kakovostne kulture nam omogočajo, da smo prisotni v našem plemenitem poslanstvu, ki je skrb za sočloveka že več kot 70 leti. Praktično od same ustanovitve Leka naprej prostovoljni gasilci aktivno soustvarjate našo vsakdanjost in imate vse skozi aktivno in pomembno vlogo. Posebno je potrebno izpostaviti vaše preventivno delovanje na vseh področjih, poznavanje vseh proizvodnih in pomožnih objektov, poznavanje materialov in njihovih lastnosti ter posebnosti naših procesov nam omogočajo obvladovanje tveganj in s tem zmanjševanje nevarnosti na najmanjšo možno mero. Seveda, prostovoljni gasilci opravljate svoje vsakodnevne delovne obveznosti na najrazličnejših delovnih mestih. Na svojih delovnih mestih vzorno skrbite za vzdrževanje in izboljševanje požarne varnosti. S prenosom znanja na svoje sodelavce tako pomembno prispevate k dvigu varnostne kulture. V primeru neljubega dogodka gasilci s svojo usposobljenostjo, znanjem in hitrim posredovanjem v gasilskem duhu na pomoč poskrbite za varnost opreme, okolja in, kar je najpomembnejše, varnosti zaposlenih in tudi lokalnega okolja.
Seveda ste praktično vsi aktivni kot prostovoljni gasilci v svojih domačih gasilskih društvih. Poleg tega pa si v svojem prostem času vedno najdete čas za udeležbo na vajah in usposabljanjih v okviru prostovoljnega industrijskega gasilskega društva LEK. LEK v slovenskem prostoru deluje že več kot 70 let. Vsa leta smo se trudili biti dober partner do okolja, v katerem delujemo. Zelo sem vesel, da tudi prostovoljno industrijsko gasilsko društvo LEK redno sodeluje z gasilskimi enotami iz širše lokalne skupnosti ter tako predstavlja pomemben člen, ki povezuje LEK z lokalnim okoljem. Prav ta druženja in srečanja s sosednjimi gasilskimi društvi so postala tudi že tradicionalna in so vključena v plane večjih gasilsko-reševalnih vaj, kjer poleg gasilcev sodelujejo tudi druga društva. Ta srečanja in druženja pomembno prispevajo k boljšemu poznavanju naše dejavnosti, procesov, ter omogočajo boljšo pripravljenost v primeru prave intervencije. Le-teh si želimo čim manj. Na koncu naj vam vsem čestitam ob visokem jubileju, ki ga danes praznujemo. Bodite še naprej ponosni na plemenito poslanstvo, ki ga opravljate. Celotna družba je ponosna na vas, tudi mi kot firma smo ponosni, da imamo v svoji sredini vas, gasilce, plemenite ljudi in se bomo še naprej prizadevali za vso podporo in pomoč, ki jo potrebujete za upravljanje svojega poslanstva. Hvala lepa. Najlepša hvala. Spoštovani in spoštovane, ni pravih slovesnosti brez iskrenega veselja in k temu zna doprinesti tudi glasba. V uvodu nam je našo slovensko himno zaigrala Mengeška godba pod vodstvom Dimitrija Ledererja. Zdaj pa nam bodo zaigrale imenitne glasbenice, imenovane Jazz Ladies. O njihovi kakovosti pričajo tudi diplome z tujih glasbenih akademij. In ko je Slovenijo prevzelo navdušenje nad pesmijo iz istoimenskega filma, katero bomo slišali sedaj, je prostovoljno industrijsko gasilsko društvo LEK, takrat imenovano Jugolek, štelo 10 let. In ne takrat in ne danes nikoli ne čakajo, ko slišijo klic na pomoč. Srnička so rožniti cveti, oči žarek sonca sveti. Ne čakaj pomladi, ne čakaj na maj, prekati zeleni trav. Srce nič ne čaka, bije ti taka, kliče ljubav. Zakaj čakala bi na maj?
Srčka so rožniti cveti, v očih žarek sonca sveti. Ne čakaj pomladi, ne čakaj na maj, le kaj ti zeleni kraj. Srce mi še čaka, pije ti taka, tiče ljubav, čakala bi na maj, čakala bi na maj. Hvala Jazz Ladies ali po slovensko Jazz gospodična. Lek je, kot smo danes že slišali, lastno gasilsko enoto ustanovil le leto dni po svoji ustanovitvi. In to je dokaz, kako velik pomen in pozornost Lek od svojih samih začetkov izkazuje zagotavljanju varnosti ter skrbi za ljudi in okolje. Misel na gasilstvo je misel na osnovne družbene vrednote. Prostovoljstvo, solidarnost, pomoč ljudem v stiski. In te se skladajo tudi z vrednotami Leka in Novartisa. Kakovost, sodelovanje, pogum, integriteta, inovativnost in delovna uspešnost. Vse te vodijo in povezujejo vse zaposlene. Spoštovani in spoštovane, k besedi zdaj z velikim veseljem in spoštovanjem vabim predsednika uprave Leka in predsednika Novartisa v Sloveniji, gospoda Vojmirja Urlepa. Hvala. No vidite, nismo čakali na maj. Spoštovana ministrica za obrambo Republike Slovenije, gospa Andreja Katič, spoštovane članice in člani Prostovoljnega industrijskega gasilskega društva Lek, cenjeni gostje, drage sodelavke in sodelavci. Lansko leto je bilo zaznamovano z 70-letnico uspešnega dela in razvoja družbe Lek. Danes pa svečano obeležujemo prav tako pomemben jubilej, 70-letnico delovanja Prostovoljnega industrijskega gasilskega društva Lek. Kot je že moderatorka povedala, je bilo to gasilsko društvo ustanovljeno le leto dni po začetku delovanja naše družbe, kar dejansko potrjuje visoko stopnjo zavedanja tedanjega vodstva o pomenu varnosti in skrbi za ljudi in okolje. Zavedati se moramo, da imamo v naši dejavnosti vsakodnevno opravka s številnimi snovmi in postopki ter procesi, ki zahtevajo ustrezno rokovanje in spoštovanje najzahtevnejših varnostnih standardov. Prav tako pa ob tem ne smemo pozabiti na znani pregovor, ki pravi, nesreča nikoli ne počiva. Prav zaradi tega je stalna prisotnost gasilcev na vseh naših lokacijah še toliko pomembnejša, ker zagotavlja pravočasno in pravilno ukrepanje v primeru potrebe. Lek je vsa ta leta aktivno pomagal in podpiral naše prostovoljno gasilsko društvo. Zato nas še posebej veseli, da je tako stališče in pripravljenost izkazal tudi naš lastnik Novartis, ki se še kako dobro zaveda pomembnosti vašega plemenitega poslanstva. V letu, ko smo praznovali 70-letnico našega delovanja in 20-letnico Novartisa, smo Gasilski zvezi Slovenije predali donacijo v višini 20 000 evrov za izvedbo tečajev usposabljanja gasilcev bolničarjev. V okviru tečajev, ki
potekajo v letu 2017, bo okrog 100 gasilcev iz vse Slovenije, torej tudi vključno z regijami, kjer deluje naše lokacije, pridobilo nova znanja in veščine potrebne za pridobitev naziva gasilca bolničarja. S tem bodo usposobljeni za prvo posredovanje in nudenje nujne medicinske pomoči, kar je še posebej pomembno v trenutkih, ko je potrebno ukrepati hitro in pravilno, saj lahko pomembno zmanjša negativne posledice ali celo rešuje življenja. Spoštovane članice in člani prostovoljnega industrijskega gasilskega društva LEK, že dejstvo, da ste nenehno med nami in z nami, nas navdaja z občutkom, da bo za našo varnost in varnost vseh tistih, ki so lahko ob nesrečnih dogodkih prizadeti, dobro poskrbljeno. Daje nam moč in pogum, da bomo še naprej nadaljevali po poti uspešnega razvoja in se ne bomo ustrašili novih izzivov. Zato še enkrat velika hvala in srečno. Najlepša hvala. Z veseljem in ponosom pa zdaj k besedi vabimo ministrico za obrambo Republike Slovenije, gospo Andrejo Katič. Lepo pozdravljeni, dobrodošli na odru, spoštovana gospa ministrica. Hvala. Spoštovani predsednik uprave LEK-a in predsednik Novartisa v Sloveniji, oba župana, generalni direktor uprave za zaščito in reševanje, poveljnik Gasilske zveze Slovenije, direktor farmacevtskih učinkovin Mengeš, predsednik prostovoljnega industrijskega gasilskega društva LEK, spoštovani sodelavci, predvsem pa lepo pozdravljeni, drage gasilke in gasilci. Vesela in počaščena sem, da ste me povabili, da skupaj z vami počastim 70-letnico delovanja vašega prostovoljnega industrijskega gasilskega društva. Na Ministrstvo za obrambo in v Upravi Republike Slovenije za zaščito in reševanje zelo cenimo podjetja, ki zgledno skrbijo za požarno varnost ter varnost delovnega okolja in proizvodnega procesa. Zelo pomembno je zavedanje, da je vsestranska varnost pri delu vitalnega pomena za varnost zaposlenih, uspešnost podjetja, obvarovanje njegovega premoženja ter omogočanja njegovega razvoja. Skrb za sočloveka je vpeta v vašo panogo in s to skrbjo je tesno povezana tudi gasilska dejavnost. Prav prostovoljno razdajanje svojih sposobnosti in znanja za dobro soljudi pa je tudi temelj gasilskega poslanstva. Zato bi rada poudarila, da zelo cenim delo vas, gasilcev, ki poleg svojih delovnih obveznosti namenjate čas za gasilsko izobraževanje in usposabljanje ter delujete tudi v domačih gasilskih društvih. Gotovo so izkušnje, ki jih gasilci pridobivate ob intervencijah v društvih v krajih, kjer domujete, velikega pomena za vašo profesionalnost. To znanje nadvse koristno uporabljate pri preventivni skrbi za to, da v vašem podjetju v največji možni meri preprečite situacije, ki bi pomenile resno varnostno grožnjo oziroma hitro in učinkovito ukrepate ob morebitnih nevarnih zapletih. Velikega pomena je tudi to, da se vodstvo podjetja zaveda pomembnosti tega področja dela in mu namenja primerno mesto v razvojni dejavnosti podjetja. Kot je bilo povedano v vašem zborniku, zavedanje, da so vaši zaposleni na delovnem mestu varni in da se lahko v primeru potencialne nevarnosti kadarkoli zanesejo na pomoč prostovoljnih gasilcev, ob koncu dneva tudi največ šteje. Tako za zagotavljanje in preverjanje primerne pripravljenosti na vseh vaših lokacijah po Sloveniji organizirate redne gasilske in evakuacijske vaje.
To ohranja in tudi dviguje usposobljenost gasilske enote. S tem pa se hkrati seveda nadgrajuje varnostna zaveza zaposlenih in njihovo znanje, kako ravnati ob morebitni nevarnosti oziroma potrebi po evakuaciji. Pri tem bi rada pohvalila tudi vašo zavest o pomenu specialnih gasilskih znanj in o pomenu rednega usposabljanja operativnih članov društva, čemur dajate v Leku veliko pozornost. Kar zadeva zagotavljanje varnosti na nacionalni ravni, zagovarjam stališče, da je zelo pomembno, da se sile, ki skrbijo za različne vidike varnosti, med seboj povezujejo in dopolnjujejo. Za ustvarjanje te sinergije pa je najprej seveda pomembno, da se čim večja povezanost gradi že znotraj posamezne dejavnosti. Zato bi rada čestitala vsem zaslužnim za občinsko zaščitno reševalno vajo Domžale 2017, ki so jo izvedli pred kratkim in v katero je bila vključena tudi tukajšnja Lekova razvojno-proizvodna enota. Uspeli ste združiti 120 gasilcev in 22 reševalcev iz širšega lokalnega okolja, kar je gotovo lep primer takega sodelovanja. In kot meni pomemben dosežek bi izpostavila tudi vključevanje članov društva v programe izobraževanja mladine, ki so organizirani na nivoju Gasilske zveze Mengeš. Prav skrb za prenos znanja na mlajše generacije mora ostati ena izmed prioritet delovanja vsakega izkušenega gasilca ali gasilke. In le osebna zavzetost vseh vas, ki delujete v najmnožičnejši slovenski prostovoljni organizaciji, bo zagotovila razvoj gasilstva in omogočila izvajanje tega plemenitega poslanstva in vrednot, ki jih vsak dan udejanjate, solidarnost, nesebične pomoči in tovarištva, tudi v prihodnosti. 70 let je dolga doba, še posebej v luči tega, da so se v tem obdobju v naši domovini zgodile korenite družbene spremembe. Vaša podjetje in gasilsko društvo pa sta ostala, se razvijala in vse skozi delovala v korist skupnosti. To je vsekakor velik uspeh, za katerega vodstvo podjetja in gasilskega društva iskreno čestitam. Vaše podjetje je dejansko eno izmed tistih, ki kaže na to, da gre odličnost osnovne dejavnosti vedno v korak z družbeno odgovornostjo podjetja v najširšem smislu. Nedvomno pa ste glede podpore razvoju in delovanju prostovoljnega gasilskega industrijskega društva velik zgled drugim podjetjem na ravni celotne države. Spoštovane gasilke in gasilci, dejstvo je, da je raven požarne varnosti v Leku izredno visoka. Za njeno zagotavljanje in za zagotavljanje splošne varnosti v vašem uspešnem podjetju je prostovoljno industrijsko gasilsko društvo ključnega pomena. Prek sodelovanja z gasilskimi enotami v lokalni skupnosti pa je društvo gotovo tudi zelo pomemben člen pri zagotavljanju učinkovitega varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami v celotni regiji. Za uspešno delovanje društva pa ste najbolj zaslužni vi, predani gasilke in gasilci. Zato bi vam rada ob vašem jubileju iskreno čestitala in se vam zahvalila za vse vaše zavzeto in požrtvovalno delo. Prav tako pa se seveda zahvaljujem tudi vašim družinam, ki vas pri tem podpirajo, saj vem, da je tudi na njihovi strani potrebno dosti odrekanja. Verjamem, da boste tudi v prihodnje tako zavzeto opravljali svoje humano poslanstvo. Želim vam vse dobro in vas pozdravljam z gasilskim pozdravom na pomoč. Najlepša hvala, spoštovana gospa ministrica. Ja, zaradi vas, cenjeni gasilci, junaki, je življenje na tej naši vrteči se zemlji varnejše in lepše. Prepustimo se zdaj zopet glasbi in imenitni glasbeni zasedbi Jazz Ladies.
Ko je Marjana Držaj, popevko, ki jo bomo slišali sedaj, zapela na prvem festivalu slovenske popevke, je prostovoljno industrijsko gasilsko društvo Lek praznovalo rosnih 15 let. Sredi zvest, noč in dan se vrti ta svet, zemlja pleše, tja med zvezde. Pade sneg, pride maj, pride svet jesen, 1000 let že zemlja pleše. Orion, saksofon, mesec, kontrabas, zemlja pleše, tja med zvezde. In z njo grad vsak oblak, in se ceste in celotna in mali dom. Pa pa pe, pa diri, pa pa pa. Spoštovani in spoštovane, zdaj pa sledijo slovesni trenutki podelitve zahval in priznanja Gasilske zveze Mengeš. Podelil jih bo predsednik Gasilske zveze Mengeš, gospod Janez Koncilja, ki ga vljudno vabim na oder. Dobrodošli. Gasilska zveza Mengeš se na današnji slovesnosti želi zahvaliti organizaciji in posameznikom za vodenje, podporo in sodelovanje pri izvajanju nalog gasilske službe, ki zagotavlja ustrezno požarno varnost na vseh lokacijah podjetja Lek ter skrb za okolje in zdravo življenje zaposlenih, kot tudi prebivalcev v okoliških lokalnih skupnostih. Z dobro tehnično opremljenostjo in usposobljenostjo članstva ter stalno povezanostjo z zunanjimi gasilskimi enotami, prostovoljno industrijsko gasilsko društvo Lek predstavlja pomemben člen sistema zaščite, reševanja in pomoči v okolju, kjer deluje. Zato se Gasilska zveza Mengeš zahvaljuje Marjanu Urbasu, bivšemu dolgoletnemu poveljniku prostovoljnega in gasilskega društva Lek, spominsko plaketo. Gasilska zveza Mengeš se zahvaljuje tudi Aleksandru Draxlerju, predsedniku prostovoljnega industrijskega gasilskega društva Lek, spominsko plaketo.
Zahvala Gasilske zveze Mengeš pa gre tudi Egidiju Capudru, direktorju lokacije Lek Mengeš. Gasilska zveza Mengeš pa se zahvaljuje prostovoljnemu industrijskemu gasilskemu društvu Lek s spominsko plaketo z motivom svetega Florjana, zavetnika gasilcev. Plaketo bo prevzel poveljnik Marcel Kalan. Spoštovani in spoštovane, zdaj pa sledi podelitev priznanja Gasilske zveze Mengeš. Gasilska zveza Mengeš podeljuje priznanje Gasilske zveze 3. stopnje Gregorju Bernotu. Vabimo gospoda Bernota, da se nam pridruži na odru. Gregor Bernot je včlanjen v prostovoljno industrijsko gasilsko društvo Lek od leta 2011. Celotno obdobje upravlja naloge pooblaščenca za varstvo pred požarom na lokaciji Lek Ljubljana. Od leta 2013 je član upravnega odbora PIGD Lek. Skrbi za razvoj operativne gasilske enote na lokaciji v Ljubljani. Z vodstvom lokacije Ljubljana zagotavlja sredstva za nabavo osebne in skupne zaščitne opreme ter izobraževanje prostovoljnih gasilcev. Za njegov doprinos k razvoju požarne preventive in operativnega gasilstva na lokaciji Ljubljana mu Gasilska zveza Mengeš podeljuje priznanje Gasilske zveze 3. stopnje. In zdaj, spoštovani gasilci, ko ste vsi tako zelo lepo zbrani na odru, bi bilo greh, če ne bi posneli skupinske fotografije. Mislim pa, drago občinstvo, da se bodo najlepše smejali ob vaši podpori. Iskrene čestitke in hvala lepa. Spoštovani in spoštovane, zdaj pa sledi podelitev priznanja Gasilske zveze Slovenije. Izvedel ga bo poveljnik Gasilske zveze Slovenije, gospod Franci Petek, ki ga zato vljudno vabim na oder. Priznanje pa bo sprejel predsednik prostovoljnega industrijskega gasilskega društva Lek, Aleksander Draxler, ki ga tudi vabim na oder. Obrazložitev. V celotnem obdobju obstoja prostovoljnega industrijskega gasilskega društva Lek so njegovi člani skrbeli za požarno varnost na Lekovih lokacijah. Društvo skupaj z vodstvom podjetja vse skozi skrbi za ustrezno opremljenost gasilske enote, zavedajoč se možnih nevarnosti, ki so prisotne v obratih kemijske industrije. Posebna pozornost vodstva društva pa je usmerjena v redno usposabljanje, tako v okviru podjetja Gasilske zveze Mengeš ali Gasilske zveze Slovenije. S takšno organiziranostjo je društvo garant za uspešno izvajanje nalog gasilske službe, kakor tudi ostalih nalog zaščite in reševanja. Društvo zelo dobro sodeluje tudi z Gasilsko zvezo Mengeš in društvi, ki so vključeni vanjo, kar se odraža v skupnih vajah, ki jih prostovoljno industrijsko gasilsko društvo Lek pripravlja letno, prav tako pa okoliške enote seznanja z možnimi nevarnostmi in načini posredovanja. Zato se za 70 let aktivnega dela prostovoljnega industrijskega gasilskega društva Lek v skladu z 38. členom pravilnika o priznanjih in odlikovanjih v prostovoljnih gasilskih organizacijah
podeljuje gasilsko odlikovanje Gasilske zveze Slovenije, gasilsko plamenico 2. stopnje. Hvala lepa, spoštovani predsednik Gasilske zveze Slovenije. Mislim, da si tudi ta fotografija zasluži vaše spremljanje. Spoštovani in spoštovane, zdaj pa bomo podelili še zahvale za dolgoletno sodelovanje s prostovoljnim industrijskim gasilskim društvom Lek. Zato na oder vabimo tudi gospoda Marcela Kalana. Gospod poveljnik, gospod predsednik, lahko začnemo? Spoštovani in spoštovane, ob svojem jubileju za dolgoletno sodelovanje na področju preventivnega in operativnega delovanja se prostovoljno industrijsko gasilsko društvo Lek zahvaljuje naslednjim društvom in organizacijam. Na oder vabimo predstavnike, najprej prostovoljnega gasilskega društva Mengeš. Zahvala gre tudi prostovoljnemu gasilskemu društvu Topole. In zahvaljujemo se tudi prostovoljnemu gasilskemu društvu Loka pri Mengšu. Aplavz zahvale gre prostovoljnemu gasilskemu društvu Homec. Zahvaljujemo se tudi prostovoljnemu gasilskemu društvu Jarše Rodica. In zatem bomo na oder povabili predstavnika prostovoljnega gasilskega društva Radomlje. Zdaj pa aplavz za Jaršo Rodica. Predstavnika prostovoljnega gasilskega društva Radomlje očitno ni z nami, bo pa gotovo z nami ob praznovanju 80-letnice. Na oder pa vabimo predstavnika prostovoljnega gasilskega društva Kamnik. Ni z nami, so pa našo zahvalo začutili telepatsko. Na oder pa vabimo predstavnika Centra za zaščito in reševanje Domžale, ki tudi prejmejo zahvalo. In dostavimo zahvalo. Prav gotovo pa so z nami z Gasilske zveze Mengeš. In za Gasilsko zvezo Mengeš se bomo zahvalili Gasilski zvezi Domžale. Iskrena hvala tudi Gasilski zvezi Kamnik. Glasen aplavz
aplauz ter iskrena hvala Gasilski zvezi Slovenije. Spoštovani in spoštovane, videla sem vaše iskre v očeh, da se želite ob tem pomembnem 70-letnem jubileju tudi vi zahvaliti in izraziti spoštovanje. Mikrofon je vaš, cenjeni gospodje. A zdaj so pa pobegnili z odra, pa še fotografirali vas nismo. Pridejo nazaj, pravijo. Torej, to je lepa gasilska navada, da ob jubilejih drug drugemu prinesete darila in si izrazite spoštovanje. Mi pa bomo temu zaploskali, kaj ne? Lep pozdrav vsem visokim gostom, tudi v imenu prostovoljnega gasilskega društva Mengeš, ki smo osrednja enota v občini Mengeš. Spoštovane gasilke pa gasilci, lekovci po domače, a ne? Iskrene čestitke za vaš jubilej. Eno skromno darilo imamo za vas, pa upam, da jo boste obesili na vidno mesto. Smo me nas tudi spominjali, ne? Hvala. Pridružujem se tovarišu predsedniku prostovoljnega gasilskega društva Mengeš v imenu PGD Topole, pravim, počestitamo in dajemo to skromno darilo. Enako se tudi jaz pridružujem čestitkam gasilskemu društvu Lek in v skromno priznanje podarjem ta kipec gasilca. Vsi ostali, spoštovani gospodje, vam pa v očeh berem, da boste vsi v en glas rekli hvala lepa, oziroma vi, ki ste že stopili korak naprej, dajte jih narediti še 5 do mikrofona. Hvala. Iskrene čestitke v imenu sodelavcev Centra za zaščito in reševanje, ki se dnevno srečujejo z vsemi prostovoljnimi gasilci in ostalimi sodelavci na lokaciji v Mengšu. Prinesli smo eno darilce, ki smo ga pustili v predverju. Poveljnik in predsednik društva bosta poskrbela, da bo zraven tega darilca še kaj in da boste imeli vsi prostovoljni gasilci kaj od tega. Vode vem, da imate v velikih količinah za zraven, ker pa voda ne paše. Gasilci ste iznedljivi, tako da sem prepričan, da boste poskrbeli tudi za to. Srečno, na pomoč. Predsednika Gasilske zveze Slovenije. Spoštovani, ne prinašam darila, prinašam pa zares prisrčne pozdrave v imenu Gasilske zveze Slovenije. Najprej zares iskrene čestitke v 70. obletnici vašega društva. 70 let dela društva pomeni tudi več kot 70 let uspešnega podjetja. Skupaj ste zares močni in res hvala, da tako podpirate naše gasilce. Ne podpirate pa samo vaše gasilce. Izkoristil bi res priložnost, da se vam zahvalim za res veliko donacijo, 20.000 evrov, ki ste jih lansko leto darovali. V letošnjem letu že izvajamo te tečaje in prvi reševalci oziroma bolničarji so že usposobljeni. Do konca leta bomo usposobili še tudi preostale, ki bojo še bolj kvalitetno lahko pomagali, bom rekel, gasilcem na sami intervenciji in pa seveda tudi občanom. Gasilska zveza Slovenije je zares velika organizacija. Imamo 1346 društev, nažalost nam prostovoljna industrijska gasilska društva v zadnjem obdobju, ali pa rekel v zadnjih letih, upada, vendar imamo tudi svetlo točko v ustanavljanju, imamo 3 nova prostovoljna industrijska gasilska društva. Ena izmed teh je tudi
bom rekel, v Prevaljah, kjer ustanavlja vaše podjetje, zato res hvala in čestitke, tako uspešno delo tudi v bodoče. Jaz sem prepričan, da bo Gasilska zveza Slovenije in pa LEK tudi uspešno sodelovala v prihodnje, ne samo na gasilskem, pa tudi na drugih področjih. Veliko uspeha še v bodoče in pa z gasilskim pozdravom na pomoč. Spoštovani gospodje, oziroma, kot smo slišali, tovariši gasilci, vabimo še k skupinski spominski fotografiji. In ob tem, ko bodo poskrbeli za to, da bo čim lepša kompozicija na odru, bom jaz pogledala v dvorano in vam, drage Lekove gasilke in dragi Lekovi gasilci, povedala, da super zgledate za 70 let. Hvala in vabljeni v dvorano. Gospod predsednik in gospod poveljnik pa bosta še ostala z nami, kajti Prostovoljno industrijsko gasilsko društvo LEK se želi še posebej zahvaliti za dobro sodelovanje direktorju lokacije Mengeš, gospodu Egidiju Capudru. Se vsa leta vodenja lokacije dobro zaveda pomembnosti gasilske službe. Brez njegove podpore bi si danes težko predstavljali, da bi bila gasilska služba na lokaciji Mengeš na tako visoki stopnji razvoja, kot je. Zato se Egidiju zahvaljujemo za vso podporo, razvoj in odlično sodelovanje. Za podporo gasilske službe na vseh lokacijah LEK-a v Sloveniji pa gre zahvala gospodu Robertu Hribarju, ki ga tudi vabimo na oder. Robert Hribar podpira izvedbo organizacije gasilstva na posamezni lokaciji skladno z merili za industrijske gasilske enote. Tako imamo danes na vseh lokacijah LEK-a ustrezne gasilske enote, ki so usposobljene za preventivno in operativno dejavnost. Zahvaljujemo se mu za vso podporo in sodelovanje. Iskreno hvala prav vsem. Spoštovani gostje, s tem pa je slavnostna akademija v čast 70-letnici Prostovoljnega industrijskega gasilskega društva LEK zaključena. Ob zaključku bomo spoštovanje izkazali odhodu praporjev, Mengeška godba pa bo ob tem zaigrala slavnostno koračnico. In ker uspešni preteklosti in čim lepši in boljši prihodnosti velja po slovenski navadi tudi nazdraviti, vas potem vse skupaj vabimo na druženje v predverje te dvorane. Brala sem o rezultatih raziskave, katera je najlepša beseda na svetu. In ugotovili so, da sta to pravzaprav dve besedi. Ljubiti in pomagati. In prav to počnete gasilci Prostovoljnega industrijskega gasilskega društva LEK in vsi zaposleni v LEK-u. Ker imate radi ljudi, jim rade volje pomagate. Srečno!